Knjižnica pod krošnjami se ukvarja s širjenjem bralne kulture in to počnemo na zelo organski način. Knjigo ponujamo v javnem prostoru brezplačno, jo delamo dostopno, prehajajo zavest, občutek, da je na dosegu rok, da je kvalitetna literatura veliko bližje, kot kar se mogoče v nekem trenutku zdi. In čar knjige je ravno tem, da lahko odpreš kadarkoli, kjerkoli. Se mi zdi pomembnejši del našega projekta ta, da vstopamo v javni prostor, da udomačujemo javni prostor, da ga bližamo nazaj ljudem, da dajemo občutek, da je naš, da ga lahko uporabljamo, da je to mesto skupno. Tudi na nas so seveda te razmere vplivale. Na eni strani je bila negotovost, nismo bili prepričani, če bomo projekt letos sploh lahko izpeljali in v kakšni meri. V bistvu se na koncu naposled izkazalo, da smo ga lahko izpeljali in ga izvajamo v praktično enaki obliki, samo z manjšimi prilagoditvami. Hkrati pa nismo bili prepričani, na kakšen način se bodo odzvali obiskovalci, bodo prestrašeni, bodo zadržani, ne bodo. In smo zelo veseli tega, da je bil odziv zelo pozitiven, da so nas ljudje pričakovali, da so se nas veselili. Je to vendarle že 16. sezona projekta in je že res dodobra usidran v zemljevid mesta, kjer so ga vajeni in ga pričakujejo. Ta trenutek, v katerem smo kar naenkrat obstali z pol enega časa, v resnici idealen za to, da nekomu približaš knjigo. In to je tudi nekih, čemu knjižnica nagovarja, kaj spremembi ritma.